mi zdi, ti si vseeno tako ena smernica že slovenskega jazza, tam enih šit za že 20 let več, no verjetno. Pa me zanima, ne vem, jaz bi začel z novo plato 11 za Clean Fit, ki je ono, mislim, ta zadnji album, ko ono res mega mi je, no, sem ga parkrat poslušal, pa kompozicije so fantastične, pa band. Pa me zanima najprej, kak si v bistvu, kak je nastal ta band, no, ker je res ono nevrjeten, Kenny Grahovski, pa Turdini, pa tako, kdaj so osnutki nastali tega projekta? Aha, lej, tako, osnutki so nastali pred po tistem albumu z Nashitom. Spravo glasbo sem že takrat, pač sem raziskoval v tej smeri. Pač nekaj tazga, ki še ni bilo, ne vem, no. V bistvu tisto, kar mi je res ubit, kar mi je dogajalo, no. In potem se spomnil, lihko če res se spomnil, no, da v bistvu ta moj bobnar, s katerim sem takrat igral, Tommy Crane, ne, sem ozmeril. Tomijo sem nosil te komade z temi od metri, ne, in zmeram tako na konc tako frustrirano, mislim, se je odigral, ne, pa rekel tako, man, kao, if you want to play this music, you should just call Grahovski, man. Kao. Res, ali kaj? Okay. Oh, wow. Ampak, ne, tako vse se se spomnil, v bistvu to enkrat je rekel, no. Ja. Ampak res, Kenny je pa glih, jaz sem, s Kennyjo sem hodil v šolo, no, tako. A, res? Ja, mi smo šolce, smo že takrat igrali, 2001, smo bila v Bobby Sanabria z Afro-Cuban, pa takrat smo tudi s tem Candidom, smo imeli pa špilo, smo igrali, tako da je way back, ne. Nazaj z Kenjem skupaj, ja, okay, zanimivo. Ja, skupaj nazaj, no. Pa, ja, tako, v glavnem, pa se pa Kenji preselil v moj v to, my neighborhood, je postal sosed, ne. Je pa čist tako, spontano, no. Čist spontano. Si ga pač povabil zraven to. Ja, ja, čist. Pa smo pač igrali v Cornelia Street Cafe, ne, parkrat, ne. To sem videl. In tako, da je čist tako spontano nastalo. Kri se poznam že tudi iz New Schoola, ne. V bistvu cela ekipa. Aha, so tam že, ok. Sem, to smo bili tudi sošolci iz Finn Lace, smo tudi igrali. Razen Greg Ward, ne, Greg Ward. Ja, kje je on prišel zraven, ja, ker on pač res ono, mega, ne. V New York 2009-ga. In je glih, tam smo imeli jam session, smo organizirali in je on prišel na ta jam session. Potem smo včas tako začeli igrati. In smo tudi igrali posod, mislim tako. Ne vem, ko bomo jaz špil, pa še njega poklical, da igra. To ne. Pred tem je pa igral te komade Logan Richardson. Richardson, da res, ali kaj? A, wow. Pol pa šel v Paris, ne? Ja, šel v Paris, pa potem, ne vem, čist neka druga smernica, no. Ta zadnji špil sem igral z njim 2011, ko sem imel tist Resistance of the Earth project. In, ja, tako da je pa ta nek tak sound nastal, no. Ja, dva saksa, ful zanimiva zgodba. V bistvu, kak si pisal to glasbo, ko je pač vseeno sta dva saksa, dobro pa še trobenta zraven, kak si zastavil te linije, ker je ful dosti kontrapunkta, pa... Ja, ja. ne vem, jaz sem ful eksperimentiral, v bistvu bilo napisano vse skup za en, skoraj zanonet, no, v tem cajtu, no. A res, a? Ja, in potem sem jaz s tem svojim producentom sva šla skozi in je rekel, kaj tudi denarno ni bilo. Mislim, jaz tudi pač se ni zneslo denarno, ne. In so potem pa vam predlagal, da naredimo ta, pač brez, imel sem še vibes pa neke druge stvari, no. In da bo to pač tako funkcioniralo, no. In pa sem jaz pač na njegovo to smo šli tako čist na to raw varianto spet. Ja, ne, pa sve super, ker je ono res je, mislim, glasbeno je ful je moderno, hkrati pa je, mislim, ono sledi, mislim, ful je moderno, no, pa se mi zdi si ti, no, tako kompozicijsko slediš to, kaj si že delal, ne, veš, ono, od prvenca, veš, dalje je takrat. Ja, tako. Tvoja zgodba je, no, taka. Sem zaslišal prvič pal tist, ki brez vsega tega sem rekel, mislim, sem bil navdušen, no, čist na tem space.
kar se je pač v muziki začutil. Tako da je vse skupaj dobilo še eno tako nijanso, no, ki se mogoče nisem zavedal, da bo pač ta Space. Ne. Space je dal svojo. Kak je tebi igrati z dvema saksofonistoma, mislim, še z enim saksofonistom, recimo? Mislim, meni je to super, no, tako, taka varianta. Ne vem, tako se tudi posluša dost, ko ima Mingus razne te, naprimer, Three Colors, Self-Portrait in Three Colors. To sem še lepo, ko smo že posneli, sem si, aha, ok. Ne, vse tako pride, se veš, spontano, ne. Ja. Me pa zanima, dobro, za to novo plato, pač se mi zdi tvoja smer, cel čas že delaš ogromno, imaš pač, tako si prej rekel Tomi, kot je rekel za te nove komade, so ritmično, ful imaš neparnih, ne, ogromno, ne vem, 11 komad, pa ta XMD, 9, 6, cel čas. Kako se potem ti, potem imaš pa recimo vedno najhujši ritem sekcije, ne, tudi s tem primeru Grohovski pa Tordini sta. In kako ti potem razmišljaš pri solacijah, ko igraš preko teh struktur neparnih, še se boriš kdaj, recimo, ko imaš pač res ono monstre na vseh instrumentih, ne? Kak narediš v bistvu pri sebi, da si komod preko, čeprav so tvoje strukture, preko teh neparnih zgrad celotnih? Jaz si to naredim, da zelo veliko vežbam, pač da prvo sam. Da si posnameš mogoče stvari, ali si samo zmenom? Ja, v bistvu in pa čisto starinsko, no, tako, ko so nas, naprimer, pač napišem si nove improvizacije, pač variation on the theme, ne, mislim, če bi se rekla tem. Okay. Pač si gradim ene take konstrukte na to, on top of this, on top of that, ne. Pač vežbam v tej smeri, razmišljam, probam najdeti, prvo najed različne stvari na to, no. Ampak, ja, to je ful težko, no. Spomnim se ta X and D. Ja, da sem pač mora. Ja, in pač ta ritmični ta cycle, ne vem, pač krok ta, ne vem, po mojem ene par, ene dve, tri let sem igral, ne, preden se to sploh posnel. Ja, ni to zdaj, I'm not, mislim, to traja, ne, da je to. Yes. In, ja, sem se spomnil, ko smo prvič igrali z Corneli, glih z tem, s Tom Rainijem, no, ti si tudi igral s Tomom. Ja, ja. To bilo nekaj, bilo tako scratch, nekaj, ne vem, sem imel smo vajo pred špilom, no, in je bil najhujša ekipa, ne, ne vem, mislim, da je bil Tom Rainij je bil, pa tudi Tordini, pa El Ral, pa Lesina. In sem bil to musko. Tom je čist ponaral, ne, ker je tam nekaj narob, nekaj se ni videlo, ne, ko tisto vzel tiste note, pa rekel, please seal the pages, kaj je zafrknil, ne, enkrat, ne, ker drugače on sprve, ne. Sprve, ne. Ta XMD, ne, spomnim, da ga je vrglo ven. In, kaj sem sploh hotel povedati? A ja, takrat sem, no, iz takih špilov sem potem, sem dobil svoje te, pač tako še malo več smernic, ne, kako. Ja. Tako pa, how to deal with this music, ne. Ne, naprimer, kaj sem poslušal Ralfa, kaj je čez igral, pa to, mislim, to mi je bilo, to so mi bile ful lekcije, ne. Ja, v bistvu. In to je zaradi tega tudi New York, pač bil, mislim, ne vem, koliko je še, ampak pač je, to je bilo res fantastičen čas za me, no, in to prav, ja, se prav pri tej plošči, no, tako, ni bilo to tako, da bi zdaj sem prinesel komade, ne, pač, jaz sem se svojo to, nekako to vizijo, to čez koncerte, pa čez vse. Kompleksna muzika. Ja, ja. V bistvu, kako pišeš te komade, v bistvu pišeš na klavirju, ali si za saksom zaigraš stvari, ali na roko, preko si bili vse v finalu, ali kako ponavadi pišeš, no? Aha, veš kako,
Zelo različno. No. Veliko krat tako, da improviziram, imam neko foro na pač posnem se na ta pač na voice memos, ne, na saks in potem grem od tega. Ne. Okay. Ja, to so ene te variante, pa če si pojem kaj, pa sam sebe transkribiram. Pa imam razne te, ko imam te, pač te indijske, te ritme, no, pač to sem ritmične vaje Strukture. delam, no. Pa od tega nastane, tako kot ta 11 bil, ne, prvo se sem to, pač to, ta cycle delal, no, tako na eni noti, ne, pa sem pa tako malo zeral čez. In je pa čist tako prišlo, ne vem, kakšno stvar bi tako čisto zorkestriral za kakšno drugačno zasedbo, pa bi pa poslušal, kaj pa še kaj ne. Mislim, Ja, ne, so načini long različni. way, ne, pri kakšnih stvareh, ne. Pa komade Pa, pišeš ja. dolgo časa, recimo, mislim, da jih potem greš nazaj, recimo, ne vem, da komad, to sem se, ne vem, z Formanekom pogovarjal, z basistom, pa rekel, da pač dosti krat prinese komad, pa ga potem še gre nazaj spremeniti. Pri tebi je tu ta proces, recimo, da si igral, ne vem, z Ralphom, pa s Tomom, pa potem si videl, kaj funkcionira, pa si spreminjal, ali ga pustiš tako, kot Ja, je? tisto je bilo tako, kot je. Ampak velikokrat pa tako nasešno bi prinesel, pa bi potem veš, spreminjal, ne. Ok, kasneje, potem pred snemanjem, recimo, Ja, pa bi rekel, ok, ponovadi, to ja, mi ne bi funkcionira. posnel bi session, pa če se, veš kaj, tako se zgodi, kakšna taka ful dobra napaka, ne. Nekdo lahko tako Ja. dobro gre, in pa moraš ukrasti, ne. Mislim, moraš Ja, spremeniti. valjda, In res ne moreš čez to, ne. Ne vem, imam še ful, tako, pa imam v teh zapiskih, veš, tako. Tudi tiste muzike, ki nisem še nikoli posnel, a ja, tle moram ta takt valjda. spremeniti, pa. Ne vem, pa vse veš, pa so ti, pač za soloing, ne, pa so spet. Ampak v New Yorku, pač je bila fora s tem, no, ko si lahko tako z veliko folka igral in so pač drugačni solisti, ne, na, Ja, pač čisto druga dobil barva, tako drugače. je. Pač sem imel to šanso, da lahko, da se gre lahko tako, no. Drugače pa ne vem, sem videl na posnetku še eno, ono, pač recimo, koliko je Eleven ti dokaj skomponiran, hkrati pa dobro grete potem tudi v ene open zadeve, ne. Kako? Imaš potem, pravim, da Eleven je dokaj skomponiran, ne, Ja. ampak vseeno grete te vene open zadeve, potem tudi, potem sem pa videl ta trio, ki si ga imel s Seanom Conleyem pa Jason Nazarjem. To je bila pa potem v bistvu ena nova zasedba nazadnje, sem zdaj na YouTubu posnetke videl. Ja, mislim, ja, tudi smo igrali skupaj, ja. Mislim, to bila zasedba, ki smo pač tudi igrali, ja. Ne Tisto vem. tudi mega, ono, ker je čisto drugačen koncept, bil se mi zdi, kot pa ta kvartet, Ja. ne. Ja, veš kaj, na primer, pri levem preposnetku smo šli tako, da pač jaz pa Kenny sva šla solo, ne, brez basa in je pač bil duo, no. Ne. Čeprav sva pa sledila tem krogu, no. Ja, Kakor smo. nora. Ampak je bilo pa tako, da je v bistvu producer, no. To je bil pa producer tam, jaz nisem imel tega ideje za duo, no. In je pač smo šli en take in pa je rekel, ne, pojdite kao duo, no. Mislim, Okay. to je Ja. kao, you want to, okay. Jaz sem bil ono, fuck, no. Da je še ta bas ni v njem vzeti, no. Ja. Ampak dobro, ajde. Cool. So, ja, tako. Veš, kaj me zanima, Igor? Jaz bi šel malo ful nazaj, no, jaz se spomnim, ko si še z Ja. Igorjem Vezgetom igral tu v Mariboru, pa še Igor mi je dal tiste, še znam CD-je, tisti prvi bendo Howdy kvartet, pa te zadeve z Gašparjem, pa z Nikol, pa Ja. me zanima, če se spomniš, kdo so bili v bistvu tisto prvi jazz zametki pri tebe, kaj, se spomniš prvih jazz koncertov, pa prvih jazz plat CD-jev, verjetno še takrat, ko si rekel, wow, shit, kaj je to, ne, da so bili džezovski, recimo. Ja, tako. Prva plošča, prvi tako glasbo, ki sem jo slišal, seveda je bila Soj žarometov, ne, od Braneta, ta oddaja. Ja.
mislim da sem slišal prvo Sony Rollinsa, ker mi je bilo wow. Potem nekako sem dobil kaseto Countdown. In to, Countdown je bil tist, res, tista zadeva, ki je wow. Kaj je zdaj to, ne? Kaj je to, wow. Čez tist tak soničen, ne vem, tak, ena taka magija bila to za mene, tako, yeah. Ne, to se Ampak začel si pa s klasiko, ki je v bistvu za saksom. Mislim, jaz sem, ja, mislim, pač v to glasbeno šolo sem šel, ja. V bistvu pri bratu to sem začel jazz. Ja, tako. Prvi ta špil nam na bobnih, se spomnim. Prvi tak špil, okay. ta prav špil je pa bil z krunotom, golobom, mislim, ne golobom, gromom in bezgetom. A res, okay, wow. Ja, in smo imeli turnajo po Sloveniji. Jaz se spomnim, da smo igrali All the Things You Are, pa v bistvu vse te, ne, standarde, ampak jaz sem sam temo poznal. Jaz nisem znal improvizirati. Ne, jaz nisem vedel, kaj je. In to mi lik zdaj plete, vse po mojem ni noben tega nikoli posnel. Ne. Kako smo mi to igrali, no. Wow, to je bilo zanimivo slišati. Ja, jaz sem to vem, da sem pač poznal teme, potem je bil pa v bistvu free, no. Mislim, z mojo strani, no. Wow, ful zanimivo. Ne, da bi, mislim, ni bilo tle nobenih, pač, jaz nisem znal. Mislim, jaz nisem vedel. Ja, ja. Dobro. I really wanna hear that. To bi bilo ful cool slišati. Mogoče ful nekaj avantgarda, bila ono ful ste outline, yes. All the things you are for. Ja, spomnim se, da sem tudi kot poslušal te do Coleman Hawkinsa pa Sonny Rollinsa, ta okay. Album pa, ne vem, pa se pač ECM. Ja, Garbarek pa, mislim, takrat je bilo... Si šel tudi to šolo skozi, mislim tako, okej. Okay. Ja, tako se veš, kako to bilo včasih. Ja, kdaj je potem pri tej nastane ideja za Linz? Pač potem si, ker ti si bil eden prvih, v bistvu se mi zdi slovenski glas, ker pač to je pot... Ja, v bistvu je šel Igor, je šel tja in sem šel pol enkrat tja z njim. Ok. Ja, tako. Pa sem pač se opisal tam. Kaj pomembno je za tebe bil recimo Doug Hammond, tam, ker on je bil v bistvu pač tvoj, Doug Hammond je ono, pač igral z Ornettom, Sonyjem, z Mingusom, vsemi. Ja, v bistvu je bilo dosti pomembno, nekaj sem ga videl vsak dan, ne, in vsak dan bi on komentiral kot neka taka persona, ki je bilo, ki mi je bilo ful za musko in je ful, pač je bil zelo, zelo veliko smo se naučili od njega, no. Mm. Pa si tudi igral potem z njim kdaj kasneje, koncerte pa podobno? Ja, igral sem eno turnejo z Dagom, no. Ja. Vest. Ja, to je bilo res tudi izkušnjo. Specialna zadeva, no. Ja, noro. Ja. Potem pa po Lincu pa prije pač New School 2000 pri tebi igral. Ja. Kako pa je ta navezava nastala oziroma ideja, v bistvu si štipendijo dobil oziroma kako se je zgodba z New Schoolom nastala? Ja, v bistvu sem pač hotel iti v New York in sem pač dobil štipendijo, tako nekako vse skup sem nekako zbral ta denar, no. Mm. Da sem šel in se je pač zgodilo, no. Ja. Pa se spomniš te prve zgodbe New Yorka, pač ne vem, to ja. Vsake te, vsaj Slovence vprašam vedno, ker jaz se spomnim mene, ko sem prvič od tja, meni je ono sezulo, ja. Ko si pač prvič prišel New York, kak je za tega to bilo? Za mene je bilo tako, da sem jaz v bistvu, ko sem šel na New School, ne, prišel direkt v ensambl. Ko sem prišel obiskati šolo, ko so igrali, glih je bil ta ensemble in so igrali Strickland Brothers in Robert Glasper, ne. Direkt, ne. In se mi kar
In sem jim kar solze prišle. Nisem mogel verjeti, sem v bistvu v tem momentu sem mislil, da vsi tako igrajo. Ne? Noro. Ja, tako da je bil tak eno, pač, tak specialen moment za me to. No. Ja, pa si potem, v bistvu, ko si pač na začetku bil, si tudi, se spomniš kakih koncertov, ki si jih na začetku šel gledati, pa... Ja, spomnim se ogromno koncertov. Spomnim se enega... spomnim se prvič, ko sem videl Cecil Taylorja. Avo. Kemoniku, ko je bilo tako kot en najhujši, najbolj bit, ne vem, to je bil najbolj bit party, ne vem, party slash rock koncert, ne vem, ono, ne vem, najbolj nor feeling, tega se spomnim. To mi je najbolj ostalo spominjo, ker sploh si nisem mogel misliti, kako zdaj to, kva se je zdaj to zgodilo. Ja. Ja, v bistvu, potem pa je bilo tako, da bendi v šoli so tako dobro zveneli, ne, da ko bi šel v Vanguard, naprimer, poslušati Marsalisov kvartet, mi sploh ne bi bilo toliko, ker so bili že tam bendi toliko dobri, ne. Ja. Yeah. Mislim, Bobneri so bili od Damion Reeda do, mislim, to je bilo konc, ne, tisto. Yeah. Ja. Mislim, zdaj, ko si nazaj sploh, zelo težko si to predstavljati, no. Mislim, tvoja generacija, to so bili, tvoji sošolci so bili pač ono, zdaj, tam si spostavil v bistvu vse te vezi, verjetno, z vsemi ja, temi, ne? Ja. Veš, kaj me zanima, kak je nastala, ne? To plato sem ful večkrat poslušal, res, ta... Ja. Ta je meni, ono, norija, pa... Ne vem, koliko ljudje poznajo, pa se mi zdi bi mogli pri nas, no, ker se mi zdi ena taka prvih slovenskih plošč, ko imaš res gor, ko so fantastični za glasbeniki gor, pa me zanima, ne, kak je nastala povezava, recimo, z... Glasperjem, pa s Blakeom, pa konec konca Jacob Rowe, zdaj pač pri ECM-u, eden najboljših kitaristov, ne? Kak je ta connection nastal za to plato? Ja, v bistvu to je bilo zelo spontano, ko so bile, z Jacobom so bile skup, pač tam, ne? Mislim, Jacob je tudi na New Schoolu takrat. Aha, okay. In sva bila prijatelja, pač. In poznal sem Borisa, že odprej, ker z njim sem v bistvu prvo turnejo igral, ko sem bil še v Lincu, prej sem šel v New York. A, resno, hvala. Glas pa res sem pač spoznal takrat v šoli in smo pač tudi tale trubentač, no. Liran Thomas, ali? Liran Thomas, on je pa zdaj v bistvu glavni producent od Iggy Popa, če ne vem, to zadnjo ploščo. Resno? Ja. Wow, ja. Dobro. Odbito, totalno, no. In to je bil v bistvu ta... Ta plošča je v bistvu bilo posneto brez vaje, ne. To so vsi prvi pa drugi take. Ja. Zdaj sem samo prinesel noter in sem jih dal gor. To je bila ena sobota zjutraj in smo imeli tisto zastonj nekako tisto studio. Mislim, pač to, ne. Smo dobili tam v šoli in to je bilo to. In jaz sem te prvi mislil, da bo to sem tako en demo, ne. Mislim, kot demo, ne. Ampak je... No. Dost dobro zvenelo, no, tako da... Kar je, ja. Ja. Ja, veš, ne vem, no, ne moraš si predstavljati, ko si v enem takem momentu, da pač, da je to res... V tem okolju, ja. S takimi glasbeniki, no. Ja, ja, vidiš pa, da... Spomnim se tudi, ko sem videl prvič Tonija, Malabija, mislim, vseh teh prvih momentov, ko bi jih slišal. Mm. Ne vem, spomnim se Tony Flanagan, mislim, Tony ja. Flanagan, ki je igral še, ne vem, prvič, ki je igral Meldau solo na New School, še kavo prinesel pred špilom, sem tam glih delal neki. Noro. Pa take, spomnim se, Breda se spomnim, toliko je bil deep, tist, ki je zaigral nek mol, tist, da se me sem snelo, sem si rekel, wow. How can you make this minor sound so sad? Wow, shit. Yeah. Wow, to je dobro. Sekalo, no. Tako, tak nek, to se spomnim, takih prebliskov. V bistvu si to Tonija omenil, Melo Bija, ne? V bistvu, ti si se pri njemu tudi nekaj časa učil, ne? Oziroma ur nekaj z njim.
Ja, sem imel lekcije, to je bilo super, no. Mislim, res. Ja, to. Ker pač to je za mene ono, mislim, za vse, za vsemi, kaj se pogovarjaš, pač on je ono, the Tony Tank, ne. Ja. Kako je bilo z njim na urah, oziroma kaj ste delali, recimo primarno, ker meni je pač Mellor bi mi je ono, to je the shit, ne. Ja, on je pač te fore so bile v tem, mislim, pri njem sem pač, on bi rekel, no, glavna fora, ki sem si zapomnil, je bilo, you don't have to honk to be heard, ne, spravo, ne rabiš igrati glasno. So bile pač te saksofonske, dosti tehnika, pa to, no, ker se nisem prej nikoli ukvarjal. Prej sem študiral z garzonom, pa z vsemi tem. On mi je pa pač pokazal neke take stvari, no, ki jih nisem nikoli. Nisva pa šla zdaj v neke full detaile, no. Neke. In je bil tudi na, ne vem, tega se najbolj spomnim, no. Bilo je v tem soundu, govora. In je. In so pa smo bili še zmerem, mislim, še ne vem, tudi prišel bi na koncert v Kornelijo, pa ki bi igral jaz, pa mislim, tako smo bili skozi, no, skozi ta leta. Veš, kaj me zanima še? Pač, se mi zdi ena glavna stvarnica tvoje glasbe so bobni, ne? Ne, mi se mi zdi, pač, ful si, ne vem, kaj jaz pogledam, sem si naredil spisek z bobnarji, s katerimi si ti igral zadnjih 10 let, pač od Damien Reeda, Jonathan, 20 let, Jonathan Blake, Jemmyer, Williams, ono, Tommy Crane, Damien Reed. V bistvu, kak se tebi spremeni igranje, ko si spremenil bobnarje, recimo, pač, ker to so norci, ne, to pač norijo. Kako se tebi koncept spremenil, recimo, ko si pač menjal Jonathana z Damienom? Koliko se ti je spremenil koncept igranja, recimo? Glej, to se je zgodilo že, ne vem, to je že 15 let nazaj vse skupaj. Jaz se spomnim tako, ne, zdaj, na primer, ko bi igral, ne vem, v Korneliji, pa bi igral enkrat, ne vem, to igral, se spomnim, ne vem več. Čakaj, ti bom odgovoril na vprašanje. Ja, mislim, to so pač toliko dobri bobnarji, no, da. Pri Damienu, spomnim se tistih momentov, ko so bile tisti no limits, ne, ko v bistvu vse hoče, zahteva od tebe in zelo velik je odvisno od te pač, od njihovih pač personalities, ne, in potem kako pa oblikujejo tvojo glasbo, ne? Mislim, to je fascinantno. Tega se spomnim, kako mi je bilo fascinantno in še mi je fascinantno vse skupno. Zdaj sem ga čisto zabluzil, ne. Ja, v bistvu ta sonična konekcija, ne. Naprimer, imaš bobnarje, ne, ki. Čakaj, ti bom čisto nekaj tega povedal, ne. Sem poslušal tole Turtagalijo, tole Messienovo simfonijo, ne. So pač tole pred 5 leti so bili v New Yorku, LA Philharmonics, ne, in so imeli 4, 5 izvedb. In je bil Ekka-Pekka Salonen. In sem šel prvi večer in je bilo toliko fascinantno, in sem potem kupil še za drugi, pa še za tretji, no. In potem tretji večer, ker bi on je bil fan Messiena, ne, sta bila tako prijatelja, ne. Bil toliko je bil naspediran, in potem zadnji večer je končno, tako pride gor na stage in pove, da mu je končno jasno en marking, ki mu ni bil jasen v 30 letih, da mu je končno kapljalo, kaj je mislil Messiaen, ne. In kaj je bilo, ne. It has to feel like planets are fucking, mislim, ne, planets are. Mislim, da je celo to rekel, no. In je bil tako navdušen, ne. Ampak
Tvorec s temi bobnarji, ne, zdaj, can you move the planets or you can't move the planets, ne, kako si, ne. In mislim, da so to vsi bobnarji, s katerimi sem tem igral, ne, da so, they can move the planets. Ja, definitivno, ja. In to je pač da ta spark, ne, in to je ta kozmična neka povezava, ne, ki potem, potem tebe tudi dvigne v to neko sfero, no, vse se ve. Ja. In pač začneš igrati drugačne stvari, no, ne. Ja, definitivno, ja. Pa te kdaj bilo, v bistvu, ne vem, jaz se spomnim, ene turneje, ko sem jaz z drug resom, pa za Tom Rainijem, trio, ena prvih evropskih, kaj sem naredil, tam 2-5 sem naredil en tur, pa sem imel ful kompleksne komade, ono, dolge strani, pa vem, da sem pred enim koncertom tak spil 2 viski, ali sačmo, Mariboru, malo preveč za tiste strukture in ono, ena dolga, ono kača, 7-6, vse se menjava, ne, valjda ona dva ni bilo, mislim, sta bila v strukturi, ampak se veš, Reini, ne, ni bilo več ena, ampak je bilo vse in ono se spomnil, da sem se zgubil, vmes sploh več nisem bil, kje sem, ono, vse sem vozil, normalno nekak nisem dal vedeti, po moje, ampak ona dva sta takoj vedela, ne. Me zanima, ko si igral s takimi bobnari, je kdaj bilo tak moment, da so te v bistvu čisto ven, da je šlo, ker so pač to toliko kompleksni, da si... Ja, seveda, seveda. In to je tisto, ne vem, tiste iskrce, ne, tisto bistvo, no, kar se v bistvu nekaj drugega nastane, no, z vsega tega, ne, to, naprimer, ne vem, zdaj sem, ko sem jamal, naprimer, z tem, s Billyjem Mincem velik, ne. Ja, wow. S Billyjem sva igrala, z nami, ne, par let, ono, pa bi se dobila, ne vem, Countryless Jersey, in bi potem prišel pred špilom, ne vem, bi bilo tako 2 ure bi bila sama v rehearsal spaceu, ne. On ima pa to foro, ne, da je vse trans, ne. Sprej, on bi začnil nek groove igrati in ne bom nekal, ne, 2 ure, ne. Mislim, on 1 uro pa pol in to je tak groove in pa nekako prav tist, ko bi se rekel, tist trans, no. To je meni, ne vem, eno neko ploščo bi rad naredil, no, ko je res sem ta trans, ne. Naprimer, to je isto, ko je Cecil igral, ali pa mislim, pač totalni trans, no. Ja. Naprimer, biti je into the trans totalno, ne. In, ne vem, kje sva sploh bila prej, ja. Ne, pa sad, ja, sej, vem, kaj misliš, ja, dobro ste. Ja, in tudi, potem, mislim, z njimi, naprimer, z Tomom, pa s temi, pa naprimer, z drugim, pa itak, da potem oni napravijo trans iz teh komadov, tudi če se ne kaj, koliko te. Ja, mora. Veš, kaj misliš? Ne, kaj reči? Ne, vse je se spomnil, ne. Z drugim smo igrali, prvi set je v Korneli lik to muskal, ne, in je tako, fuck. Smo s Kenijem, in je pač, ne, prvi set je, ga je čist polomil, ne, razmeren, to, fuck. Pa drugi set smo šli pa še enkrat iste stvari, ne, pa bilo pa konc čist. Ja, ja, on je norc, ja. Viš, kaj me še zanima, tako se mi zdi, kaj sem malo pogledal pa poslušal ful dosti, zdaj tvoje granje, ogromno si s trio tom povezan, ne, z trio zasedba, pa me najprej zanima zgodba enega trija, Mineral Mind, z Jamair Williamsom pa z Baršem. Se mi zdi, to je bil taki tvoj band, ko ste bili tu, dansko ste turneje delali pa igrali, ne, en working band. Na Mineral Mind plati se ful, se mi zdi, to sliši. Kako je ta band nastal, oziroma zgodba tega benda? Mislim, jaz sem prvi session, ko sem igral v New York, ko sem prišel v New York, sem igral s Samom, no. Baršom, tako sem Barša sem spoznal nekako tako in smo igrali tiste komade z, ne vem, Zoltan pa Mood Train. Ja, in ne vem, Sam je bil tak specialen model, no, ko je zmeram bil za akcijo in tako čist tako, da sem pač tiste pač moja muziko takrat bilo je kar placo za igrati, no, smo igrali. Ne vem, no. No, mislim, čist tako, ej. Ja, ja. Ko si omenil za placo za igrat v New Yorku, kak je v bistvu za tebe oziroma za vse glasbenike ta izkušnja organizacije koncertov oziroma, pač to je ono,
tough, ne, SHL, pač dobiti koncert. Zelo težko. Kak je ta zgodba nastajala, oziroma kak poteka sam ta boj, no, v bistvu dobivanje koncertov, ker je pač toliko glasbenikov? Ja, to, ja, ne vem, kako bo zdaj v tem drugih sajtih, ne, ampak pač je bilo tough kot hell, se veš sam, kako je isto kot organizirati turnejo. Ja. To je res, vsak špil dobitno je res težko, no. Jaz se spomnim, no, to je bilo res, res težko, no. Še posebno ko vodja, no. Ja. Moraš pač špil, pa še plačati, pa mislim vse skupno. Soda. Ampak ja, it's worth it, ne. Jaz sem se boril, da sem se mogel, ne. In pač v nekih placih pa še nikoli, pač ne moreš dobiti špila, ker pač ne vem zakaj, ne, ampak... Ja, seveda, tako v Evropi isto, jaz sem. Ja, so pač maja politiko, ne vem, spak se ne gre za musko, ne, ampak čist nekaj drugega, ne. Ampak pač pa bila je bilo variant, no. Ja, veš, ne vem, kaj te zdaj trenutno zanima, kaj poslušaš oziroma kaj imaš v kakem kompozicijskem procesu ali pa v delu, kaj te zanima trenutno? Glej, ne vem, ko se je začela pač ta pandemija, sem bil tako ene take meditacije, ki si pač zapisal, no, čistko breaking through this monotony, ne vem, imam celo knjigo, sem napisal, no, eno tisto notebook of komadov, no, ko se je to začelo, je do avgusta, no. Ja. Zdaj sem pa čist tako na enem takem, ne vem, noč ne forsiram, čist noč, no. Ja. In, no, sem pač poskušal ne par teh ritmičnih variant, pač vežbati to nekako. Noč posebno, v bistvu.